Intimno, ekskluzivno, po Žan Report. Ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi požar. Dobrodošli v današnji oddaji Požar je pot. Danes je z nami 27-letna Ljubljančanka Martina Valenčič, ki bi rada postala predsednica države. Dobrodošla, Martina. Pozdravljeni. Kako to, da si se odločila, da kandidiraš za predsednico države? Ja. Mislim, se zavedaš pomembnosti te funkcije? Se zavedam. Sicer imam tu svojo spletno stran find.si, na kateri opisujem tudi določene v bistvu probleme v Sloveniji. Dobro, to te bom še vprašal. Ne? Zdaj, okay. Me sem zanima, recimo, ta hip, zakaj si se odločila, da bi rada postala predsednica države? Zaradi tega, ker imam vizijo tlele. In bom rekla, ukvarjam se sicer, imam podjetje Adria Graf in se ukvarjam tudi s turizmom. Ne? Tako da imam, se pravi... Tako si podjetnica? Tako, podjetnica. Ne? In imam tle močno vizijo, se pravi, investirati v turizem in povezati Slovenijo s svetom, s tem, da... Tudi v drugih panogah oziroma v gospodarskih panogah in tlele je moja nujnost zagotoviti, se pravi, za Slovenijo, a ne 100% suverenost. Dej, zdaj na ta politična stališča tvoja, ne, ja. Kar zadeva kandidaturo, bo zdaj še prišla, ampak me nekaj zanima. No, zdaj, pojavila si se praktično od nič, ne? Tako. Ne, celo jaz, ki poznam veliko ljudi, te nisem poznal. Ja, to je že res. Zdaj je bilo tudi par mislim, odkot, krat... Odkot prihaja Martina Valenčič? Ja, zdaj Martina Valenčič. Eni me še definitivno... Mislim, recimo, povej tistim gledalkam in gledalcem, ki recimo še nikoli niso prebrali tvoje spletne strani. Mislim, jaz sem jo prebral, tako da nekaj vemo tebi, ampak povej pa za ostale. Ja, zdaj tako, jaz sicer, kakor sem že omenila, ne, da se ukvarjam s turizmom, imam drugač na internetu tudi freetime.si, kjer gostimo oziroma delamo, se pravi, objavljamo hotele potem noč... legalne nočne klube, a ne, potem tudi restauracije in te ljudje oziroma se pravi, podjetniki me vsi poznajo, se pravi, cela Slovenija praktično, a ne. Tako da ne delamo sam tle v Sloveniji, ampak tudi, se pravi, Avstrija, Italija, a ne. Dobro, pa greba recimo tako, stara si 27 let, ne, začniva od nič, ne. Kje si se rodila? Ja, rodila sem se tle v Ljubljani, a ne, 4.8.85 je moj rojstni datum. Sicer bom tako mislim, iz kakšne družine recimo izhajaš? Kaj, katoliške, ateistične, iz kakšne? Ja, krščanske. Ne vem. Ja. Ja, ampak jaz se ne bom opredelila tle le na, se pravi, na vero, ker... Ne, to razumem, ampak to povejno, mislim, kakšne, iz kakšne družine izhajaš? Ja, kaj oče, oziroma kaj sta mama? Ja, oba dva krščana, sicer nimam očeta, a ne, imam očima. Oče mi je praktično umrl že pri mojemu enemu letu starosti nekaj tazga, tako da ga praktično sploh ne poznam, ne, pol kasne sem dobila seveda tudi očima in seveda brata. To se pa Valenčič je čigav po ime? Ja, Valenčič, zdaj tako, jaz sem sicer partnerca od Borisa Valenčiča, prej sem se pisala Kušlan, ampak nisem pa poročena, sicer sem si spremenila na občini oziroma upravni enoti primak. In sem si dala po sinu, ko ga imava 6-letnega sina, isto soimenjak, Boris Valenčič, isto prvi, se pravi, je zdaj hod v prvi razred osnovne šole. Se pravi, ti imaš zdaj, če jaz pa razumem, priimek od moškega, s katerim pa živiš v istozakonski skupnosti, oziroma jaz sem si dala otroka, po otroku, no, tako, primaka. Kje si pa... Zdaj, živiš ves čas v Ljubljani, vseh teh 27 ja, let? V bistvu tako, živim, imam podjetje v Ljubljani, sicer v Šiški, ampak gibljam se pa po celotni Sloveniji. A ne, ampak kar... skozi te, zdaj se pravžujem, Martina, ja, skozi te vleče na to podjetje, ne? Ampak zdaj bi jaz razčistil par stvari iz tega tvojega otroštva. Ja. Zdaj, hodila si se v Ljubljani, kje si hodila v osnovno šolo? Nič ja. Tega nimaš na spletni strani, namreč, zato ne, te sprašujem. Ne, nimam zaradi tega, ker... Je to skrivnost, kako? Lejte, nis nobena skrivnost. Ne, mislim, ker ljudje pač morajo vedeti, ja, razumem. Čim več stvari v nekomu, ki želi osnovna postati predsednik. Osnovna šola je Milana Šuštaršiča z Bežigradom, sicer imam tudi srednjo grafično šolo, ampak, tako bom rekla, kar se tiče politikov nasploh, tlele, v Sloveniji sem daleč pred Turkom, pred Pahorjem, kar praktično Turku na papirju prinese seveda Kučan in on se mora napifljati in to seveda recitirati, a ne? Isto pa Janez Janša, ki ima pa iz strani Cijaša oziroma Amerike, a ne? Tudi do tega bo še prišli, ampak dajva se pri tvoji osnovni šoli, kateri predmeti so te veselili? Mislim, v čem si bila dobra? Si že takrat... Ja, mene je ful veselila, mislim, zelo me je veselila tehnika drugače.
Ja, tehnika. Tehniko sem imela zelo rada. Kaj te avtomobili, šrafanje, izvijači, kako? Ne, pač modelarski krožek. To me je zelo veselilo, oziroma tudi praktično risanje, a ne, ker sicer rišem. Sej, vsi mediji že poročajo o mojih koledarjih, ampak ne bom zdaj dajala... Koledari so fotografije, ne? Ja, ne bom dajala seveda poudark na moje koledarje, a ne, ker jih sicer vsako leto, bom rekla, natisnem, a ne, erotične fotografije z dekleti. Ampak, ker sem že tudi medije predčasno obveščala, se pravi v lanskem letu, za letošnje leto in pa tudi 2 leti nazaj, a ne, osebno sama, a ne. Ampak... Pa tudi narišem kakšno karikaturo, se pravi, ne karikature, punco, ne, z koledarja. Ampak tole modelarstvo, zakaj pa recimo nisi ostala v modelarstvu? Se te kaj zamijalo? Mah, tako bi rekla, ne, ni me toliko zanimalo, ne, v bistvu takrat še nismo vedeli kot otroci, ne, je bilo še ti bolj igranje, ne, ampak zdaj praktično, ko ti spoznaš svet, ne, ko si odrasel, je to čist nekaj drugega, ne. Potem si šla pa v srednjo grafično, če sem te pa razumel, ne? Seveda, ne, in tam sem praktično, naredila sem srednjo grafično, ne, čeprav, bom rekla, nismo se dovolj naučila, ne. Praktično, Boris Valenčič, kakor sem že omenila, da je moj partner imel prej seveda firmo, tudi se iz grafiko ukvarjal, se pravi, spletne strani, vizitke, prospekti, tako naprej. In potem sem jaz to praktično se tam bolj doterala, ne. In sem zdaj v bistvu te posle jaz prevzela, ne. Spravo grafika pa jo je grafika, združila, ne? Ja, tako, ampak grafika v ta način, da mi delamo za gostinstvo in turizem, a ne? In kako seveda ljudi privabiti sem v Slovenijo, a ne? Zdaj, spravo, imaš končano vsejno šolo, ne? Tako. Potem si pa nehala z izobraževanjem, oziroma s študijem. Pa sem pa nehala, ja, se zaradi tega, ne, kar pravim. Jaz sem se, pol, ko sem spoznala Borisa, ne, on je bil že praktično 30 let v politiki, malo več, ne, se je angažiral za to, ampak pol zadnjih 20 let je bila cenzura, ne, s strani Milana Kunčana, zaradi tega, kar je tudi javno rekel za nek časopis, da ga je Kučan dal biti Karamberger, ja, ne, tako da praktično je bila popolna tišina strani medijev. Kaj, če jaz pa razumem, zdaj Kučan ne bi naročil medijem, da ne smejo nič objavljati, kaj, tako, kaj tako, pove, pač tako. Tvoj partner Boris Valenčič. Se, to je pa tudi Janez Janša javno rekel, da raznim takim, ki hoče kaj povedati, da se mu more odzeti, seveda, da kaj povem. Kdaj si pa šla od doma? Mislim, kdaj si se odselila od doma? Kdaj si šla? Sem 19 let. Na samostojno pot. 19 let. To je hiter za slovenske razmere, ne? Ja, tako bom rekla, ljudje, tlele je praktično hotel mama, ne? Ampak že mladi, a ne? Takrat še tega nisem čutila tako preca, ne? Je pa tako, da ne bi bilo že leta 93 tam nekje, a ne? Tudi se pravi ena taka krizna situacija v Sloveniji, ker ljudje so imeli denarja, ampak takrat so se še pobrali. Zdaj pa ne bomo mogoče, dokler, mislim, da se ne naredijo, pač, da se naredijo radikalne spremembe. Gospod, ti si se pred 19 si odselila od doma, ne? Tako. Kaj si najela stanovanje, ali kupila stanovanje, ne, šišo, ali kako? Ne, to sem šla v Borisu, a ne, in on me je začel počasu furavati v te njegove posle, a ne. Tako da praktično tam sem se tudi izobraževala, pa ne samo na področju grafike, ampak se pravi tudi na področju komuniciranja oziroma marketinga. Ne? Sem nekaj vse, nekaj me tako malo žul, ne? Ti si stara 27 let. Ne? Ja, in problem. Ampak Boris praviš pa, da je že 30 let v politiki. Ja. Koliko je star Boris? Kako? Koliko je pa on star? Ja, on ima sicer 56 let, je razlika. Kako? Mislim, kaj to sicer? Mal, ni mal, kako? Ja, ne, lejte, se po svetu to sploh ni problema. To se pa razlika med vama je približno petičak, hitro da začunam. Ja, to je 19 let, ne? Ja. Znam, 19 let, ja. Ni mehna razlika, lejte, ne? Lejte, tako bom povedala, ko bo on 100 let, ja 70 let, ma, se ne bo poznal, tako da. Pa boste dočakala, ne, ob takem tempu življenja, ma, ne? Ja, itak. Ma, ja, itak, ja, itak, ja. Kje pa sta se spoznala? Ja, to je zelo zanimivo vprašanje. Sicer, jaz sem enkrat, mislim... No, vprašanje, mislim, ti moš dati odgovor, ne? Ja, je zelo zanimivo zaradi tega, ker praktično je že takrat tiskal punce za fotomodele, a ne? Jaz sem se sicer tako malo prijavila, če bo kaj, bo, če ne, ne, a ne? Ampak praktično... E, to se pa ti si imela te manekenske ambicije, kako?
Ma to glih ne. Ne. Ampak, se pravi, da se jaz tudi izkažem, a ne? Ampak ne zdaj samo v področju fotomodelstva, a ne? Ampak praktično, ko sem videla, ne, da je to dinamična firma, ne, sva se tudi pogovarjala veliko tem in potem... Spod, ti si se prijavila, ne? Ja, prijavila sem se spoznala. Prek interneta. Dobro, moram za trenutek prekinjati, ker napojem oglase, pa se potem takoj vrnemo k vajnemu srečanju. Oglasi. Zdaj, gledalka in gledalci, dobrodošli nazaj v oddaji Požave pot. Pogovarjamo se z Martino Valenčič, kandidatko za predsednico države. Martina, zdaj se pogovarjamo o tem, kako ste se spoznali z težim partnerjem Borisom, ne? Ja, ja. A potem takem ti si kaj, ti si zmagala na tistem razpisu, kako za, za fotomodel, ki gledal? Ne, ker to je bilo čist tako, poklical me je, a ne? In praktično en dan sva šla na kavo, sva se pogovarjala malo več, a ne? Kaj bi bilo možnost, a ne? In ker je videl, da imam pač srednjo grafično šolo, a ne? Me je pol vzel pod okrilje. Pod okrilje, kaj ja, se pravi, da me je naučil oziroma upeljal v svoj posel. Kaj se je pa zgodilo z ostalimi modeli? Te si pa verjetno počas nagnala ali kako? Ne, nisem, ker zdaj sem jaz to, se pravi, zdaj sem jaz to vse prevzela, a ne? In sicer tudi, zdaj mi še tudi pošiljajo seveda punce, a ne, za seveda fotografijo, a ne, oziroma fotomodelstvo, tako da praktično tlele ni, da sem izgnala vse skupaj, ne, tako da je zelo dobrodošlo, ker delamo na tem. Boj Zvalenči se še ukvarja z tem, z manekenkami, z modeli, ukvarja, tako dalje. Ja, se ukvarja, se pravi, men pomaga, no. A te pomaga? V podjetju, ja. Koliko pa so bili prihodki lansko leto vašega vajnega podjetja? Ja, zdaj, kar se tiče prihodkov, ne bom zdaj... Adria Graf, ne? Ja, ne bom zdaj samo govorila o seb, sicer nisem davčni zavezanec, ker ne presegam tiste kvote, a ne. Že govoriš o podjetju ali o seb? Kako? Govoriš o podjetju ali o seb? Ne, v podjetju. V podjetju, ja. Ja, ker ne presegam pač tiste kvote, a ne. Je pa tako, da so, se pravi, podjetniki nasploh tle v Sloveniji so socijalni problemi. No, vem, pa zdaj poveš približno, ne, koliko si lani zaslužila, ne, sve to. Si zdaj kot kandidatka za predsednico. Ja, 25,000, ne, 25,000 evrov. Za grafiko. Ja. Ampak to zelo težko. Ne? Če ne bi bili koledari, bi bilo katastrofa. Ne? Ker... Se ti koledari, ne? To je ja, tam, ki si pač gola. Zelo, ne? Kako? Bom rekla, zelo tako bum. Ne? Sicer, ker jaz sem pošiljala, obveščala medije, ampak noben se ni odzval. Ne? Je pa tako, da zdaj kar naenkrat je pa prišel to ven, zaradi tega, ker... Ja, poglej, zdaj, če si kandidatka za predsednico, pa imaš za sabo en krp teh golih ja, zelo... fotografij, potem se to si verjetno pričakovala, da bo pa zdaj nek bum nastal iz tega. Ne? Ja, no. To je že res, ne? Ampak je eno z drugim povezan, kar ljudi vidim tudi na cesti, a ne? Ker me prepoznajo. Mi pravijo, oh, Madonna, ti si ta punca, a ne? Kaj kandidira za predsednico in se zelo odprejo, ne? In tega ljudem manjka. Skratka, če jaz se pa razumem, so ti te gole fotografije, so ti to koristle? Jaz nič ne skrivam. Tako bom rekla, vsi smo si enaki pod kožo in navzven in tako bi mogli biti pred zakonom, ker tega sicer ni. Zdaj, mi smo pripravili tukaj en par teh fotografij, ne? Čeprav ja. Zdaj nekateri, mislim, večina gledalcev, tak že videla, ne? No, vidiš, ja. To so že vsi poznajo tle v Sloveniji. Vsi poznajo. Ja, ne. Je pa tako, da sicer te moje fotografije jaz o sebe ne sramujem, a ne? In to, ko boste pogledali bolj v detalje, a ne, se pravi, te fotografije je taka zabavna tematika, a ne? Se pravi, ena je mi iz policijsk, pol ena mi iz komisije, to sem sicer jaz. Zdaj, ena imaš tudi na koledarju, ja, ne, ki si ga prinesla v studio. Ja, zdaj, kakor sem že omenila, jaz se ukvarjam iz turizmom, a ne? In imam bazo, mislim, gostinsko turistično. V kamero pokazala. Bazo freetime.si, a ne? Zdaj, predpostavljam, da ti je ta fotografija od teh treh, ki smo jih pokazali, najbolj všeč. Lejte, tako bom zdaj razložila. Naš slogan je I feel free, freetime.si, a ne? Kakor piše, to pomeni, se pravi, I feel Slovenija je pa že pač slogan za celotno Slovenijo, a ne? In kako se pol ljudje praktično počutijo. Jaz se počutam prav čist na tleh, no, praktično, mislim, ja, pa ni, mislim, žalostno. Ko te tako gledam, tudi podjetniki, mi, ja, že, ko te tako gledam, se mi ne zdiš, da bi bila posebej na tleh. Se to ne? Vsi navzven, ja, da praktično kažejo, a ne, kako so oni, pač lepo, a ne, sam zdaj je vedno bolj potrtosti, a ne, in tudi zatiranosti, a ne, so strani podjetništva, a ne, in ljudje praktično nimajo denarja, ker mi jokajo vsak dan v telefon, nimam denarja, grem na socialo. In mi podjetniki smo praktično postali socialni problem, a ne. To mi še povej, kakšen je pa tvoj odnos do golote? Imaš problem z goloto?
Zgolj to ne. Mislim, pa vidim po teh fotografijah, da ga nimaš. Ne? Ja, nimam, ne, se pravim, vsi smo si enaki. Mislim, kdaj si se recimo na zadnje slekla pred ja, zdaj, pred fotografom? Ja, zdaj, lansko let, ne. Mislim, lansko leto, ker smo naredili zabavno tematiko za, se pravi, za moj koledara, ne. To je pa sicer tudi fotografija za koledara, ne, sicer iz leta 2011, ampak... Se pravi, leto dni, ne? Zdaj, ja, tako, ne. Vpes je koliko številka? Kako? Opasje, številka opasja, kaj 4, 5, kako da? A ja, ne bom govorila. To ne boš govorila, ja. Pa ja, ti si recimo, da. Se bila pripravljena tako sleč pa to na televiziji? Ja, zdaj, kar se tiče... Mislim, bi se zdaj upala recimo sleč? Ne. Slekla se ne bom več, zaradi tega, ker sem se osredotočila, se pravi... Na politiko. Na politiko, a ne, da povem ljudem, kaj se dogaja, a ne. Ljudje niso samo, če sva poštena, Martina, ne, te fotografije so te tako poilne v uspredje, ne? Ja, tisti, ki me še niso poznali. Ne boš, tako bom ne rekla boš. Na en način, sam ni to 5 minut slave, ker morate si prebrati mojo domeno fint.si. Sam prebral. Ja, no, ostali, ki še niso pač gledali, ne, oziroma, ki niste gledali, kar jaz pišem gora, ne, se pravi na moji spletni strani in praktično tam se lahko ljudje seznanijo, kar molčijo, se pravi mediji, prav tako politiki, kar je strahovlada še no, zdaj, vedno prisotna. No, zdaj si prisotna v mediji, tako da zdaj se ja, ne moreš spet sem, živeti, ne? Ampak so se tudi mediji pol malo zganili, ne, se, če ne bi kandidature napovedala, tega sploh ne bi bilo. In objavila teh fotografij. Fotografij, ne? In imela teh fotografij. A ne, ne, res. Ne. Poglej, a poznaš to drugo žensko proti kandidatko Moniko Mališič? Ja, ona je pa tako lepa v tisti zastavi, da je prav neprepoznal na moški. Ampak, a veš, mi je zadnjič po telefonu se potožila, ker so se pogovarjala, mislim, da včeraj, mi je rekla, da so tebe neke temne sile, ne, poslale v kandidaturo zato, da zmedeš volivce. Takrat, ko si se ti pojavila s temi fotografije, ja. Naj bi ona menda dobila nekaj 100 elektronskih sporočil, v katerih so spraševali, ali se je ona slikala gola. Ali ti imaš občutek, da je res? Mislim, te je nekdo poslal, da je uničiš? Mene ni noben poslal, nimam niti stricov iz ozadja, ampak si prava, morate si pogledati, sicer, kakor sem že omenila, Boris Valenčič, moj partner, a ne, je tudi dost piše o tem, kar je on napisal praktično pred 20 leti, mislim, pred 20 leti, a ne, se je to zdaj zgodilo, ne. Kaj se pravi, naprimer? Kaj naprimer? Zdaj je zelo veliko tega gor opisuje, a ne, monarh.si si morate tudi prebrati, tako da praktično, kar pove, oziroma tudi ko naše strani, ne samo njegovo, tudi moje, fint.si, a ne, gleda ameriška vlada, a ne, se pravi, imamo svoje strežnike, a ne, ker izdelujemo internetne strani, je pa tako, da vidimo statistiko, a ne. Ja. In kaj, viste, zdaj tudi zelo bom rekla, go.si, se pravi, naš parlament gor visi, ne, vsi se osveščajo, no, praktično berejo. Ti boljš poznaš seveda tvojega partnerja, kot ga poznamo mi, ne? Pa povej mi, odkot njemu pravica, recimo, da se on razglasi za slovenskega kralja? Ja, res je, on je prvi slovenski kralj, tako, je tudi gor na monarh.si je tudi več obrazložen, kar je... Tako, a ti verjameš, da je on res prvi slovenski kralj? Ja, seveda, zaradi tega, ker je, no, mislim, tolče po teh vseh politikih, kar so sedaj prisotni. Vem, samo naziv kralj, ne? Ne, krona se običajno dobiva po nekem dednem sistemu. Ne? Ja, ampak vse... ni zdaj to tista, da bi šli zdaj mi v neko monarhijo, da drži palce v rok, ne, pa v glavnem, da so tlačani. Ne? To ni to, to je daleč od tega. Se pa po čem je potem on kralj? Ja, se pravi na političnem področju, a ne? Ampak se... Monarh.si morate brati, ker je tega ogromen veliko. No, veliko je. Ja, ampak zdaj takem, če je on kralj, ne, na političnem področju si ti, kako bi rekel, kraljica, ne? Čeprav niso pač poročena, ampak dobro, recimo, vzamemo izven življenjsko skupnost, mislim, izven zakonsko skupnost. Ja, tako mi je že rekel, ne, ampak se pravim, jaz sem tudi zelo... A je se tudi doma tako, mislim, titulirata? Ne, ne, sploh ne, ker kdorkoli naj upozna, so zelo, mislim, ljudje praktično zelo veseli, da naj usrečajo, a ne, ker vidijo, kaj se dogaja, a ne. Poleg tega smo skozi kontaktu z ljudmi, a ne, in praktično so tudi zelo urejeni. Zdaj, vidva ustanavljata stranko, tako. Stranko, ki se imenuje... Ljudska kraljevska stranka. A to gre skupaj, to ime? Ja, seveda. Mislim, ta kombinacija, ljudsko, kraljevsko. Ja, gre. Se je v bistvu, tako bom rekla, že prejšnja leta, to je vse na monarh.si imel on stranko, a ne. Tudi za svetovno demokracijo je pa tako, da so mu jo nasilo ukinali. Kdo pa?
komunisti. Kako pa izgleda ta nasilna ukinitev stranke? Ja, zdaj, to jaz ne vem, ne točno, ker nisem bila zraven, ampak gor piše na monarh.si, si morate prebrati vse, a ne, kar je pač naredil tudi, se pravi, bom rekla, zelo take močne poteze, a ne, se pravi, odprl je vzhod, a ne, oziroma, kako bi rekla, odprl je sem pota, ne, da se Slovenija tudi v bistvu samosvoji, ker je bilo leto 90, takrat so bile, se pravi, zlagana samosvojitev je bila, no, tako bom rekla. V kakšnem smislu? Ja, zdaj, recimo, če se spomnite, tista vojna, desetdnevno puškarjenje, ne, to je bilo vse zlagan, praktično izmenjen je bilo. No, tam so 50 ali 100 ljudi mislim, pobil, a ne, v zadnji so pa bombe padale oziroma še padajo, a ne, tam Irak, Iran pa tako naprej, a ne, tako da praktično to ni bilo, no. Mislim, zmenjeno dogojeno med kom? Tako, ja, to je bilo. Med kom je bilo dogojeno? Zdaj, ne bi točno vedela, ampak se pravi, monarh.si morate brati. Ja, tako da praktično je tudi tam več povedan v tem, a ne. Zdaj, skozi nas napotuješ, ja, na monarh.si, skos... ampak vse, glej, poskušaj pač recimo pojasniti, ne, v kakšni fazi zdaj ustanovitev te kraljevsko, oziroma ljudsko-kraljevske stranke? Ja, zdaj... Kje sta zdaj? Predvedam, da sta videla prva člana A in B, ne, kako prvi ja, in drugi člana, no, kje je zdaj ustanovitev stranke? Ja, zdaj, trenutno je še v ustavljanju, a ne, ker se morajo... Ustanavljanju ali ustavljanju? Ustanavljanju. Ja, ker se morajo seveda zbrati podpisi, 200 podpisov rabeš, a ne, ampak jih je kar težko nabrati, a ne. Zdaj sicer... Ja, vem, samo pogledaj, če je težko zbrati, ja, res, 200 podpisov stranko, kako boš potem ti zdaj zbrala 5000 podpisov, ja, ki potrebuješ ne, sej meni za kandidaturo? Gre, je pa tako, ne, da, se pravi, jaz imam podjetje in moram delati na komercijali, da dobim kakšen denar, a ne. Seveda pa pol podpise malo na stran dati ali pa obratno iti za podpisi, a ne, in potem iz se pravi, podjetje malo upustiti, ne, tako da praktično tudi kakšna finančna sredstva potrebujem, a ne. To sem videl, ravno danes si po elektronski pošti, ne? Tako, ja, potrebujem jih, ja. Poslala prošnjo, zbiraš denar, kaj zbiraš po 10, 20 oziroma 100 evrov? Ja, 100 oziroma 50, tudi 10, a ne, kar praktično meni primankuje denarja, a ne, in sem praktično odvisna od podjetništva. Ne, nimamo zdaj kakšne prodaje, a ne, tako posameznikom, a ne. Je pa tako, da praktično... Ljudje, tle je strahovlada in se ljudje bojijo vsega, a ne. Kako daleč je pa prišla s podpisi zdaj? Ja, jaz sem jih že kar dost nabrala. Tle je... imam podporo podjetnikov, a ne. Zdaj, recimo, oni posamezniki, ko so, a ne, me še spoznavajo počas, a ne. Sicer, sko recimo, delavci, ne, to me že tudi kar poznajo, a ne, tako da praktično. So zelo zagreti zame, a ne, ker vidijo, kaj se, mislim, kaj jaz pišem, pa da nisem ena zagrnjena oseba, kukar Turk, a ne, čeprav so to vse, bom rekla, študirane osebe, a ne, ampak oni lepo takole si manejo roke, kaj pa se v zadju dogaja, pa noben ne ve, a ne. Čeprav... Tako da nočejo noč govoriti, ne. Moram ti reči, no, da kakšno pisanje tvoje, ne, oziroma pač, ali pa tvojega soproga, pa zgleda tudi, ko je precej zateženo, pa zagredeno, ne. Ja, zelo je zateženo. Recimo, zadnjič sem dobil nek dopis, ki malo si kaj obtožuje ta, recimo, tvojega kolega proti kandidata Arto Jaštena, ne? Ja, zdaj tako bom mislim, rekla, jaz sem... Mislim, pa srd, ne, sem videl tam v tistem vajnem dopisu, ne, s katerim sta napadla ja, Arto Jaštena. Zdaj, tako bom rekla, ko sem bila na vročem stolu, se pravi pri gospodu Vodušku, a ne, je bil on tih, me, celo vdajo nekaj malo ga je vmes rekel, a ne, ampak tist, kar sem jaz povedala, da je treba, se pravi, zaprte politike in tisti, ki so kradli, a ne, in vzeti, se pravi, to lastnino in vrniti oziroma investirati v podjetništvo. Sicer so se tle vsi z mano strinjali pol na konca, ne, ampak pol, pred tem je pa tudi ta Štenar rekel, a ne, da je treba ukiniti stranke, a ne, sicer se že malo ve, iz kje to prihaja, a ne, ampak pol zdaj ne bi on že zbral podpise pa to, a ne. Zdaj ne vem, ali jih je, ali ni, čez noč ne bi jih, a ne, 5000 podpisov, ampak se zdaj iz mojimi besedami pojavlja v javnosti, a ne. Zakaj pa sem učitelj, da je rdeči Arto Štern, pa nek komunist, pa potaknenec, pa ne vem, pa teh izrazov sta vidim še uporabila?
v teh dopisih? Ja, nekje je bilo, ne. Zdaj točno ne vem, kar to je Boris pisal, a ne, to ste verjetno dobili dopis, mislim, mail od Borisa, iz strani Borisa. Ja, iz svojega podjetja. Ja, lahko da je iz mojega podjetja, a ne. Ampak se pravim, jaz, kadar Boris pač piše, a ne, jaz praktično delam samo na komercijali, ker zdaj sploh nisem za računalnikom, mislim, nisem za računalnikom ne noč, a ne, tako da. Pa misliš, da bo ta kandidatura kaj pomagala tvojemu, ja, lete, tvojemu poslu, sem, ne, grafičnemu poslu? Ja, zelo ne, ker ljudje me že, bom rekla, drugač gledajo, ne, zdaj tisto kot eno smrklo, a ne, ampak že pač da z vizijo, a ne, se prav vidijo, kaj se dogaja in kaj jaz govorim, a ne. Je pa tako, da sem prva, mislim, prva resna kandidatka za predsednico Slovenije prave desnice. Kaj zdaj to ti si kandidatka desnice zdaj? Desnice. Je pa tako, se to hočemo obrazložiti, kaj to pomeni. Se pravi, do zdaj smo imeli same levičarje, ne, praktično komunisti so bili gor, ne, če vidimo tale Kučan, Turk, ne, Pahor, pa tako naprej, dobro, Pahor ni bil, ne, predsednik, ampak zdaj ni bil še noben na strani desnice, se pravi za predsednika Slovenije, ne. Ja, Barbara Brezigar je kandidirala, ona je bila neka kandidatka desnice. Ne? Ja, ampak ni zmagala, ne. Ni zmagala, pa ni. Ja, no, se pravi. Se pravi, če bi se razumem, ti računaš na zmago ali kako? Ja, seveda, zaradi tega, ker imam zelo podporo, ne. Je pa tako praktično, da zdaj, če pogledamo Janšata, ne, zdaj, kar je Janšata. Mislim, pa desnica ve, da si ti njena kandidatka. Ja, lejte, v bistvu to hočem obrazložiti. Turku iz ozadja dirigira Kučan. Se pravi, on Kučan prinese list papirja, Turk mora to prebrati in povedati. Ne? Kako pa, mislim, se pričem, kako pa ti to veš, recimo? Mi je vse jasno, ker sem že toliko v tem noter, da me je ta družboslovje praktično začel zanimati. Ne? Hočem pa povedati, desnica, to so na vide, vsi navidezni, ne bom rekla. Mislim, navidezni kaj, Janša, ja, politiki, Ljudmila Novak, ja, ja, je pa tako, oni so cijaši. Ne? Kaj pa to pomeni cijaši? Ja, cija, ameriška obveščevalna, ne? Uh-huh. Se pravi vojaško služba, ne, v Ameriki in se pravi, mi smo ameriška država, a ne? Se pravi, smo v NATO, no, tako bom rekla. In Janša ni tle praktično noben, tudi ni noben podjetnik, ne? Tako da... Čakaj, pa razumem zdaj... In njemu tudi CIA dirigira iz ozadja, kaj more praktično govoriti, a ne? Ni zdaj kakšna suverena oziroma samostojna oseba, a ne? Kako pa poteka to dirigiranje? Tudi oni njemu prinesejo kos papirja, kakor Kučan, Tirku in potem pač tako pove. Je tako, se zdaj je bilo tudi rečen, sem nekje slišala oziroma pač iz teh vrst, ne, ko smo se pa pogovarjali, da tudi Pahor, ne, se je on njemu isto, ne, je mogel za tist, kaj sem že imela, ta zlato fiskalno pravilo, ne, ja, da preden, ko je on kaj pač medijam povedal, a ne, javno, se je mogel en mesec prej učiti, a ne, glede tega. Ja, so mu vse prinesli na listu, ne, tako da praktično jaz nimam nobenih stricov iz ozadja, ne. Imam le Borisa Valenčiča za partnerja, katera pa v bistvu mi, on in jaz nisva kradla, ampak želiva ta denar, ko so ga oni nakradli, vrniti v podjetništvo. Zdaj, ne. Čutek, da je si... pa tako, da moram tudi poudariti na tem, a ne, se pravi družbena lastnina. To je treba vse ukiniti. Se pravi Telekom, NLB, NKBM, se pravi te banke. A ne, zdaj, če ta gledamo, podjetja, ki so državne lastine. Tako. In sprivatizirati. Ne. Da se denar, zdaj Janša umenja res, da je treba to sprivatizirati. Sam, to bo on tako naredil pol praktično, da bo spet on zase v denar potegnil. Medtem, ka komunisti, se pravi te levičari, hočejo to obdržati in se še vedno hraniti iz tega, ne. Se pravi, skozi laufajo dokapitalizacije, NLB, pa tako naprej, a ne. To se pravi, če jaz se pravi razumem, bolj zaupaš tej desnici ali bolj zaupaš nobenmu, komunistom? Nobenmu. Ker jaz sem samostojna oseba. Ampak zakaj pa potem nobenmu praviš, da si ti kandidat desnice? Ja, desničari, ne, se pravi, to so desna stran je praktično za podjetništvo, a ne, se postavlja za podjetništvo in tlele imamo mi perspektivo, a ne, se pravi, tako bom rekla, mi se ukvarjamo s turizmom in vem, kako pridobiti oziroma povabati ljudi v Slovenijo in seveda Slovenijo povezati s svetom, se pravi, tudi v drugih
gospodarskih panogah. Predno pa ideva na oglase, bi te samo vprašal še tole. Tle je pa tudi se pravi, odločno zagotoviti z moje strani Sloveniji 100% suverenost, seveda. Pa zdaj nismo suvereni. Ne. Dobro, smo pač v Evropski uniji. Lejte, jaz sem bila zdaj pred kratkim tudi na radio Laser. To je sicer koroški radio. Jaz sem vse tudi povedala, kaj se dogaja. Celoten postopek, kakor recimo na vročen stol, vse tlele bom tudi še obrazložila. Je rekla gospa novinarka, ko sem jo poklicala, kakšen je bil odziv. Je rekla, da je bilo zelo pozitivno, ampak so bili zelo žalostni ljudje, ker ne vejo, kaj se dogaja. Kaj, ko so te poslušali? Ja. Dobro, Martina, za trenutek moram prekiniti, napoveva oglase, pa se potem vrneva takoj nazaj k tvojim političnim pojasnilom. V redu. Oglasi. Daj, gledalke in gledalce, dobrodošli nazaj v oddaji Požar je povod. Pogovarjamo se z Martino Valenčič, kandidatko za predsednico države. Martina, predno pa ideva na politiko, imam samo še eno vprašanje, ki sem ga prej pozabil postaviti, pri tem tvojem podjetništvu. Za nekateri mediji so ti učitelj, da se ukvarjaš tudi s prostitucijo, oziroma z nekimi stvarmi na meji prostitucije. Danes sem dobil en mail, ki piše, da me da plešeš v nekem lokalu v Sežani, nekem nočnem lokalu. Ja, tako bom rekel. To ne drži. A to ne drži? Je pa tako, lejte, kakor sem omenila, mi, se pravi, freetime.si imamo gostinsko-turistično bazo, predstavljene hotele, restauracije, legalne nočne klube. Aha, se pa in to je zdaj neka povezava, lejte, kako? Mi delamo za njih grafične storitve. Ampak, za te nočne klube? Tudi, ja. Kaj jim delamo strani internetne, pol vizitke, prospekte, pa tako naprej. Je pa tako, da sodelujemo, se pravi, mi, ko smo izdajali, izdajali koledar za letošnje leto, se pravi prejšnje leto, nam je šel res za sponzorja Klet TV, to je sicer nočni klub. V Sežani, ne? V Sežani je pa tako, da so slike tam nastale, ampak jaz ne delam v nočnem klubu, kdorkoli je to rekel, se je zelo zmotil. Tako da praktično mi smo z njimi v povezavi glede poslov. Kaj ne plešeš v tisem lokalu? Ne, jaz ne plešem, niti se ne ukvarjam s tem. Tako da nimam nobene povezave. Dobro, smo to razčistili. Poglej, praviš, da si desnica, ne? Tako. Razčistimo nekaj teh desničarskih vprašanj, ne? Pa levičarskih. Zdaj, družinski zakonik, ne? Si ti za poroke istospolnih partnerjev ali ne? Povem, kako je to. Samo imam pa samo še 10 minut, tako da mora paziti, kako dolgo je šeščevala. No, pa na hitrco. Zdaj, kar se tiče istospolnih partnerjev, oni so hotel, se pravi, ko so takrat delali to... Kdo je to oni? Te levičari, ko so hotel uvoziti ruse sem, se pravi, to so ne bi bili moški. Se pa čujem, ne sledim temu, kako... Mislim, kakšno zvezo ima to? Ja, da vam povem, takrat nisem jaz za istospolne partnerje, da se naredi suvereno, se pravi, morajo biti otroci, zdaj jih ni nikjer. Mislim, manje rodnosti, kot je bilo včasa. Je pa tako, da so oni hotel uvoziti sem ruske, moške, se pravi, pedre. Dobesedno rečen, lejte. In če si predstavljate... Te teorije še pa namreč nisem slišal, zato mi gre zdaj malo smeh. Ne, razumem, se to gre vsakmo, ampak zdaj hočem povejati. Se pravi, tlele, da kupujejo stanovanja, ki so prazna, seveda, da bi dal tem ljudem, ki so praktično brez vsega, to navijo dal, in so hoteli te Ruse sem uvoziti, da bi se naredile ruske družine, se pravi, istospolnih partnerjev, se vse, ali so to ženske, ali so moški. Je pa tako, da če bi se recimo dva skregala, ali ženske, ali moški, ima sta otroka, bi praktično ga prodala, ali pa bi šla, mislim, kako bi tem rekla? Preprodaja organov človeških, tako no. Kaj se pravi, ne bi... Ne bi bilo sploh, tako da to je čist dizaster. Koliko pa, mislim, ti Rusi, teh ruskih gejev, koliko pa teh ruskih gejev pa ne bi si pripeljali sem? Ja, zdaj, Rusi so glih na ta račun, mislim, so ukinali to, oziroma ne smejo biti, ker oni dajo v državo, v razvoja. Je pa tako, da še to povema, recimo, tale, kaj je bila pred časom... Spravo, ti si proti porokam istospolnih partnerjev in proti temu, da posvojijo otroka in tako dalje. Mislim,
lahko so skup, ampak sem proti temu, da imajo istospolni partnerji otroke. To sem pa zelo proti, a ne. Ker morate biti mama ata, a ne, da je iz ene strani nežna roka, iz druge strani pa delavska, ne. Se pravi, da znajo tudi moški pač svetovati oziroma očetje. Zdaj, v tej kampanji, pač, ko sem doslej poslušal pa prebral nekaj teh tvojih izjav, ne, zelo, kako bi rekel, zelo srdita, ne, pa jezna, pa ogorčena se ti nad Američani. Ne. Tudi zanič, ko sem gledal dodajo vroči stol, si blazno upila, kada je šlo za vprašanje Amerike. Kaj so se ti zamerili Američani? Lejte, če se vrnemo v zgodovino Jugoslavijo. Američani so financirali Jugoslavijo, zaradi tega, da se ne bi Jugoslavija spečala z Rusi. In tlele je bilo konca, ne. Je pa tako, da so takrat vsi, se pravi vsa sociala je lepo živela. Pride leto 90, lažno osamosvojitev, se pravi, a ne, in že takrat je bilo rečen, da ima Evropa vse za nas pripravljeno in vse je treba uničiti, se pravi tle v Sloveniji, a ne. Zdaj pa, kakor ste, mislim, če ste videl zdaj, kaj tam na Bledu, a ne, ko so prišli iz Brusla, a ne, da bi financirali v socialo in pa mislim, v... gospodarski forum na Bledu, ne, ki je bil tisto, ki je bilo nekje iz Brusla, v glavnem, financirali v socialo in pa v, se pravi, v pokojnino, a ne, je praktično to pomen, da bi mi vzeli denar, oziroma, da bi se spečali z njimi in da imajo od zuni oblast nad nami, a ne. Poglej, zdaj, najresnejši favoriti za predsedniško tekmo so ti. Lejte, sem še nekaj bi povedala. Lele, če se spomnite, je tudi prišla sem v Slovenijo ruska kraljica, mislim, oprostite, angleška kraljica, a ne. In je nas je pohvalila oziroma Slovenijo, se pravi, za napad na Irak in pa na Afganistana, ne. Se pravi, Turk je bil pa tih takrat, se pravi, da je tudi so kriv, ne, in da podpira ameriško oziroma nasilje, a ne. Trije favoriti so, ne, za zmago na predsedniških, mislim, se pravičujem po anketah sodeč, ne. Danilo Tirk, Borut Pahor pa Milan Zver, ne. Če vi slučajno recimo ne zmagate, ne, komu, če ti slučajno ne zmagaš, pa zgodotikava se, ja. koga bi najraje videla na predsedniškem mestu? Sebe. Od teh treh. No, ben, pa, recimo, kaj pa zameriš, ja, recimo, kaj pa zameriš? Lejte, zdaj, tako, ne bo Turk pa še naprej gor, zaradi tega, ker če pridejo cijaši gor, bo katastrofa, ker sicer... Cijaši so pa kdo? Lejte, cijaši, dobro, Janša. To agenti cije, kako? Ja, lejte, oni so agenti, oziroma ne agenti, tako mu rekla, hlapci, cijaški hlapci, oziroma tlele noter v Sloveniji so volkovi, v zunji so pa ovčke, ne, ker praktično, karkoli bi rekel, ne, bi bilo zelo... negativen vpliv iz njihove strani. A ne? Je pa tako, da Janša vlaga iz cestnin v železnice. Zakaj? Zaradi transporta iz Italije orožja, se pravi transport orožja iz Italije čez Slovenijo pa kar proti Rusom. A ne? To se pravi, če ti pač slučajno ne zmagaš, potem misliš, da je bilo najbolje, da bi zmagal Danilo Tirk. Tako, ja. Ker Pahor je bil itak tudi gor, ne? Se pravi, predsednik vlade, ga je zmanjkal, tako da je sam odstopil, ne. Zdaj, kar pa dela Janez Janša. Kaj pa Zver? Milan Zver? Ne, ker je isto na Janševi strani, ne, tako da v bistvu ne podpiram ameriške natovske agresije, ne. In tudi kot predsednica, ne, bi vso to našo vojsko, kjer so prisotne, se pravi, v teh ameriških državah, a ne ameriško-natovskih, bi jo vse nazaj povlekla. Kakšno je pa tvoje mnenje Zorano Jankoviću, predsedniku največje stranke, županu Ljubljane? Ja, sej... Zdaj, ko so že pri teh politikih, no. Ja, sej, v bistvu eni... Kam pa on spada? Ja, zdaj, on ne bi bil isto levičar, ne, ampak praktično ni, bom rekla, nobene, se pravi, kakšne... Vsi so isti, no. Vsi se napajajo na račun družbene lastnine, kradejo, uničujejo, praktično na kant hočejo spraviti Slovenijo in to je zelo narobe, a ne. In zdaj, zato sem prišla ven, da osveščam Slovenijo, kaj se praktično dogaja. Je pa tako, da policaji bodo malo brez službe ostali, a ne. Mislim, se vidite, da je masovno odpuščanje. Poleg tega, se pravi, učiteljev v šolah, a ne. In pa tudi seveda zdravniki, a ne, tudi javno
govorijo, da nam plenijo. Ampak jaz tudi tlele pozivam policijo, da naj se zorganizirajo, da naj kaj naredijo. Še minuto, mala zadnje vprašanje. Ja. No. Če zmagaš ne, na volitvah, kakšno funkcijo bo imel tvoj mož, ne? Si monarh? Ja. Ti boš predsednica republike, on pa živela boš pa s kraljem. Ne? To nekako ne gre čist skrb. Ja, veste kaj, vse tlele je ta poanta. Ne? V bistvu, mi dva so se zelo veliko tudi glede tega pogovarjana. Jaz se predvidevam, da se pogovarjate doma samo v politiki, ne? Tako, ja, sem razumel. Zelo, zelo, ker temu skozi sledimo. Ne? Je, ker vidimo, kaj se recimo zdaj Janša misel jeti tja v gor na Irsko se posvetovati, a ne tle je ampak, pa... Zdaj, lej, mala, res še ja. Par sekund napovej mi, kakšno vlogo predvija za moža, oziroma pred zapratnja, ja. Če zmagaš? Vzela bi ga kot svetovalca. Pa se ne bojiš, da ti bodo očitali nepotizem? Ne, če zaradi tega, ker itak bi tudi potegnila druge ljudi zraven, ne, kateri so se prav sposobni, ki želijo delati. Ne. In tlele bi jaz vložila v podjetništvo, tako bi bilo manj socialnih problemov, več se bi odprli tudi za, se prav za tele mladino a ne, in starejše pa v zasluženo penzijo. Dobro, smo končali. Želim ti veliko sreče na volitvah. Ne, upam, da bo zbrala podpise. No, hvala. Se potem vidimo v kakšnih soočenih. No. Hvala. Odlično. Dragi gledalke in gledalci, to je bilo za danes vse. Vidimo se prihodnji teden v istem času in ne pozabite, kjer je Bojan je tudi požar. Hvala za prihodnost.